Kljub prizadevanjem, Maja z nikomer ne želi komunicirati. Barbara še zdaj ne ve, v katerem grmu tiči zajec. Ne, jaz bi res rada, da se pogovorimo pa zrihtamo stvari, zdaj pač glede teh zavez pa to. Miš mamu v bajti. Dolje bežalo. Jaz ne moram več. Maja, kljub temu, da se je naspala, nekako ignorira vse, zelo redko besedna je, nekako moraš vleči z nje vse, pač kar jo vprašaš. Ne vem, kaj je, no. Gini, pejca, pejt. Pidi. Pejt, hop, hop. Jo. Jaz bi najraje menjala gospoda v tem primeru. In mi dala Majo nazaj k siromakom. Ker tazga obnašanja res si ne sme dovoliti. Samo to pa je absurd, kaj dela. To ni normalno, je. Ma daj pred... Pa sedaj, če ima neke osebne probleme, pa to... Pa lahko bi rekla, če daj zmenimo se, dajte mene bolj nekaj si izmislite. Ali nekaj, tako na lepi način, ki se lahko ne bo, da tu scena dela, pa poštre, pa že včeraj. Že včeraj se je napravljala, pa cel dan spala gori, pa se mulila. Ne vem, kaj se je spet z njo zgodilo, da je šla na stare tire, bi lahko rekla. Kaj te takrat, ko je imela tisto krizo, so se pogovarjali in se ni povedala, kje dela napake in se je fino držala tega. Maja, bomo delali zavese skup. Ja, nikdar Niko je prav, te nikdar Niko ne je dobro. Maja ima zelo velik vpliv na Nikota in Niko, ne vem, on se po mojem prav boji teh njenih izpadov. Se mi zdi, da je fond kar malo v strahu, kako reagirati, kaj Maja taka. Mislim, on bi mogel zase se potegniti pa stopiti pa reči, Maja ne mora se tako obnašati. Mislim, malo bi mogel bolj na ostroznjo narediti. To je tako neprijetno, veš. Ma miš, da je Barbar je prijetno? Kaj bi je prijetno. Ona pa še posebej, ki je glava družina. Viš, kak je, kdaj hočeš nekoga zaščititi. Zaščititi. Ja. Magar ti, kak ti fule po to linijo narediš, jaz grem pa čez modro. Lahko. Pa lepš pride. Mislim, veš, če tako deloč gledaš, se to ful ne vita, ne? Ja. A veš, da bi ga malo še pojačal ta vzorc. Lahko. Lahko, a ne? Lahko. Sem tebi tole fule poratal, meni všeč. A ne, grdo je. Ne, lepo je. Mene zelo lepo. Grem mesto bolj tja delati. Ne seveda, ko to fej slabo na meni vpliva, prisakšo konflikti, kako smo ga sploh imela z Majo. Zato, ko ne vem, te se probam več nekako bolj nje držati, pa drugega nekako kraj, samo to se meni ne zdi prav. Brez vez, nema si smisla. Nam brez njojo nišče dopovedati. Tako bo še, ko si tiho, pa ideš v stran. Ko bilo kaj poveš, ni dobro. Medtem, ko dan počasi napreduje, hlapci opravljajo svoje zadolžitve. V hiši gospode pa je na sporedu prava drama. Glavni vlogi imata tudi tokrat Niko in Maja. Premine, Denko, me ne biš to bitu komato, bi bo z Barbaro, pa ti smo več ne izkipe. Niko je nemogo z Barbarov, bo ko je stav. Pusti ti, Niko, te samo pumpojo. Aha, vidim samo. Ah. Juj, kako si to fajn napravo, juj, kako si to fajn povedalo, ga to nikdar ne bi znal, juj, kako si dober močnik skijalo. Da si me nekdo pohvalil v 2 leta, je za niti eno stvar. Ja, pa sante. Ja, za kero? Nikdar.
pa niti eno gojno si ni bral. Juj, porvela, kak si dober močnik skijolo. Pa kaj misliš, ko se ga nam svojivalo stav za tolkovo na televizije? Pa boš ti meni tu vsaki den guču, ne smi pa se več svojivati s tolkom tolci gledalo. Budi se, komo se štejiš. Ja, meni je to vse skipar že do k***lo, samo toga ne bom pokazal. Zvolj toga, ko naščan si delati več sramote, kak smo si že napravilo. Kak te je najsram, ko mi tam nekše rožice trgaš, pa srčke delaš, pa ne vem, kak poleg toga mi pa to delaš. Kak te je najsram? Pa ja nemo niko iz njov, pa nikdar ne bi niko imel iz njov. Bilo ti sram, ko se bilo ne pecata, tu iz njega, ne. Nej. Nej, vsi to vidimo, samo ti nej. Nončno pamet mi ne pride. Nej, ti nej. Nej. Nej, se vidi, ko nej, ti si tok nej, nikdar nič kriv. Jezus, ej. No, ško, če bi ti bil normalen, bi se volno noči obnašal. Pa sem ti že pred doma kadno opravljal, ko se mi ne vidi, koliko se obnašaš do njej. Pa sem... Mojega psa doma v sobe bršeš pa tak še, ti už pa njenega psa zamazal, ga pa mokro ga pa vse kišivo pa vlačil nej, po sebe. Nej, pa ga ne kišivo. Mojega psa pa doma v kraj bršeš. Ne bršem ga. Nej. Ali bo gled. Vej pa ko, tako se obnašaš, kako da bi skipar bila. Tako ima vedno ono vse prav. Meni je vedno tako nikoli ne upoštevila. Najbolj. Pa ti ni zelo ni to, ko je bilo. Kako si trdil, ko je nič? Te mi bo Maruša pravila, ko bi te zadavil, to bi oni to zadavila, če bi se tako do fokje obnašalo. Zdaj to ni normalno več, je. Ko bi te zabilo, no Anito je spodnaša. Ej. Anito spodnaša, Barbara. Vse za nazaj. Anito pa mene zdaj, da sem jaz nad, ljubosumna je name. Kako te imaš iz tem čisti, pa nosu zvonu? En razlog mora biti. Kaj no, se potem ti bila kaj z njim? Nač, čezmer je zraveno ona. Jaz ne bi nič z 19-letnikom imela, no. Punca si dela tak minus za naprej za življenje, no. Ne vem, kjer fant jo bo pa hotel, ko vidi, kaj dela tlele Niko to. Niko pa po mojem tudi na vse življenje to gledal. Kaj je bilo za Anito, ne? Češ na Anito bilo ja, tako? Ja, ne, skoliko je bila na Anito, lepo sem. Ja, pa, pazi malo, kak pa ne bo? Pa se ne rekla, da jo izivajo za nalašč. Zdaj je izjavila, kaj bi Maruša povedala to, kaj bi Anito ne reši zadrgnila, kakšna je ona pred od Niko to bila. Halo, ej! Zdaj več ne vem, ali je res to rekla, ali ni rekla, ali je druge, ali ona samo od sebe to? Ve, ali... 19 let je stara in... Pa kdo za to pije, kdo plača? Premlada je to. Ne vem, le, mislim, da se pa nametle, da sem jaz tudi kriva. Cel cajt je zraven. Če ga pohvalim za to. Ful lepi dan se mi je začel, ne? Zdravi sem dana, ne? Wow. Če bi moja bila moja ščerka, huda bi pela, ne? Najbolj pa mi je to bed, ki to more prenašati vse Niko. Znaš, ker če ti to delaš, da sem ga povlek, ti slek sem predstavljal, ko si delal, pa ko delaš, da me nega povlek. Ne. Ne, Maja. Ne bom te pisto. Ne. Dale boš ti se ti trucu pomagničal v sten. Ne. Kako žil sam, ko začetko. Ne. Te už pa guču, ne smiva se več svojivati, ne. Ti bom gledala, ko boš jo to mrdil pred menu, pa se ne bom svojivala za tolkovo na televizije. Ma ko te jebe? Idem zdaj z Barbarov, pa se jaz Barbarov. Ja, idi pa jo nategne. Kak si čudno, ej. Naj, ovo. Pun k***a, že imam toga sranja. Samo toga ne bom pokazal. Pa Bogi Niko je, pa Bogi je. Niko, ja. Ja, ja, glej, jaz bi se obrnila, pa bi jo pustila, pa bi odišla tu v kraj. To je pa sramotno. Sramoto mu dela je. Pa še kaj najhuj, da bo zgubila res v redu fanta. Tako. Vse to je to, Niko je ful vredni fanta. Na tak način sam, bolj kaj si ljubosumen, prej zgubiš. To je bolana ljubosumnost. Ja. Ja, meni se ta majna ljubosumnost dira iz bolana, že na neki meji normalnega in nenormalnega. Zdaj pa sam stopnjuje, pač iz muhe dela slona glede te ljubosumnosti. Ona res vsaki od punc vidi tekmico, no, razen v tep, po mojem. Če bo pa v tep videla, pa jaz ne vem več. Ja, ljubosumna je, mislim, tako močno, da to nekaj nemogočega. Ker zdaj Barbara je očita, da je pri ličkanju osvajala Nikota in tak dalje. Mislim, v vsake ženske vidi nevarnost. Hvala Bogu, pri meni ne, no, ker sem malo prestara.
Vole, so ti gučala, ko mi je ne fajn, ko se tako obnašaš do nje, pa neka bole si se tanci k njoj, skiper moramo držati, mi si moramo zove dobri biti. Tanto smo po goba šli si u malo nezoro kao držao. Majo. Daj, ne motaj, kaj je resno. Ti skipar smo pocititi pravi. Jo, pa sem štela ga na sredini, ti ko sem videla, ko se cel čas k njoj vlečeš. Pa si me v kroj porinu, naj to kre strani ide. Ne, pa si ti šla povlek nje, pa dobro. Jo, ej. Sem včera večer tudi zgoraj v sobi okala, ti si se pa z njo spodaj sam pogučavo. Si pomislil na to, ko bi prišel gor pa pitu, ko je na robe? Sem prišel gor. Ja, pa ko si na pravo? Ne se kejraj se za volu gestijo, ja. Za volu toga k***a bo gestijo, on ga je okolo tam. Tele, blesovo. Ne vem, ko bi mu naroda, ne vem. Zdaj začelo s tem ljubu sumjom, glede meni pa Barbara, ko sem Ivo pecovo. Pa ne vem, ko si premišljal, ne mo drugo ga telo, kak to obrode, takša norija, ne vem. Idi pa se v Ljubljano v celi, pa si vidi purini toga psa. Ne, ne, še ne, ne. Kaj pa zdaj je? Eto, mogli se bijat. Moja pa tako je sena tela. Se pa dara na Nikota pogrebla od prvega dne, da je bil za Nito, da je... A da je prijel za Rit tudi? Ja, ne vem, nisem mogla vsega čuti, da je ljubosumna na Barbaro, se kot je na Barbaro ljubosumna, če Barbara še cedi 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 poleg mene, pa že preko smo bili tam z mano, ona dva pa sta skozi skupaj, ne. Kako to Niko prenaša, jaz ne vem, jaz se zdaj tako smenjala. Pa to scena zdaj dela pred vsemi, pa kam, pa kam, zdaj, vi tu lepo delate, a mi se zdaj tu notri, tam gledamo, čudno vsi poprek. Kaj češ? Neče nimam kaj za reči, tako si sama že dosti dela bruke, tako da. Ko se je res obrnalo, kaj? Že od noči? Kjera, že cel dan? Ne, se vse sem rekel, ne, vsaki teden mora... Mora da poči in drži 8 dni. Ja. Daj, Miha. Ne vem, ne vem. Ne vem, kam to vode. Ne vem. A, Darič, ne? Ja, v bistvu dobil sem potrditev to, kar sem nekako vedel že odprej, da pač kakšna je Maja in da na njo ne moraš nič računati. In je v bistvu zelo... Zelo maščevalna, zelo zahrbna, zelo hoče nekaj pokazati, da ima vedno ona prav, ampak to je totalno ne uspeva. Svašta. Za veljivka, a ti si se z mano družila. Veš, kaj sem rekla, da ka bo pa ljubosumna na Dominiko, ne? Pa bo pa res neki narove. Pa prej je bila že na Žaklinu, mi se zdi. Žaklino, ja. To pa zihar. Ja, ne vem, v tej naši gospodski hiši se snima neka španska limonada, to je hujka Esmeralda, res. Mislim, ali pa Santa Barbara, no. Halo, kaj pa je to zdaj? Pište, za kakšna pomerjevala za Maj. 3 deci šnopca, pa. Ja, nekaj žganja mora dobiti, da se bo skulirala. Ajde, nemaj vaj za državo. Pridni bod. Istočasno gospoda skuša rešiti svoje notranje težave. Barbara si prizadeva spametovati Majo. Meni je res ful težko, da je do tega prišla, kar sem jaz danes slišala v toli sobe. Ker Maja, mislim, da si vse narobe predstavljaš. In to, kar si ti tako predstavljaš, dela ful slabo vzdušje name. To si ne predstavljam ga. Do toga ne bi prišlo, če ne bi meni drugi dolgo učali. Kdo so ti to rekel? Kdo ti je to rekel? Malo pitajo kole. Kdo ti je to rekel? Pa... Tudi za Anito sem pitala, če se kaj ukrok niko je očitno moto. Vsi ste ga učali, ne. Pred 4 dnevami mi je Foki pravo, ko je Maruša pravila, če bi se Anito do Fokija tako vnašala, ko bi jo zadovilo. Dobro, a ti mogoče razmišljaš, da Foki hoče na ta način nate pritisant? Pa da te spravi takole do solz, pa da mogoče Foki ne govori resnice? Ne, mislim, ko je Foki edini tukaj, kar mi lejko resno zove pa on. Verjetno še bolje, kot niko je. Maja, oprosti. To sem si jaz še povedala. Mm. Jaz sem ti povedala, kako se ona obnaša, pa zakaj se tako obnaša. Me je meni tudi Foki moči, ja sem ti to povedala, ne mi pravi, da ti nišče nekaj sem ti jaz povedala. Ne, meni Foki ni tenkrat, ne, no cedili pri istu. Ne, jaz sem ti povedala za Anito. Se spomniš, kaj sem ti rekla? Pa zakaj?
In kdo te pa, na pumpu proti meni? Nišče mene je na pumpu, samo za dosta viden. Tudi da se je tisto kukto ličkalo pred tvojimi nogami gor po beru, pa kako si začelo skakati, je sušna šla, to ima. Pa celi čas, joj, kako si to fajno pravo. Kaj zdaj boš pravila, kaj je to ne resan? Kašna koruza, prosim, kaj je stalo? Da se je koruzo ličkalo. Pa je on pred tvojimi nogami koruzo gor je imel, tisto skup zvezano. Z nogom je butno, pa se reka, da ne Maja pretiravaš, prosim te, no. Ne, tudi Maja, ti, kako se motaš ten... okoli njega, joj, kako si to fajn naprav, joj, kako ti to dobro delaš, joj, kako to znaš napravte. Maja pretiravaš. Direkt, kako ti so malo fuknjeno. To je pa, mislim, ona bo porabila že enega, da je specialista, da je pri tej ljubosumnosti pomaga. Res. Ne moram, mislim... Kaj je ona vse videla, ko se sploh ni zgodil tako, ko si ona to predstavila? Jaz pa nisem vedela, kaj glede koruze se je šlo, zdaj pač mi je jasen. Ko smo ličkali koruzo, sem si jo jaz tako čez nogo vezala, ker mi je bilo lažje odati čez nogo. In je prišel Niko in je pobro, pa sem nekaj, Niko, kaj me šlataš? Ufori. Zajbancija. Čista, čisti hec. In ona je to zdaj naredila iz tega, iz muhe je naredila slona. In to dva. Maja, pretiravaš, presežam. Jo. Maja, jaz do njega ne čutam nič. Do Nikota jaz nikoli nisem nič čutila. Tvoj fant je. Verjem, jaz, da bi imela 19 let starega fanta, pa se nisem nora, no? Kaj ti je? Ti vse vidiš v te luči, kakor da imaš potrditev, da si ljubosumna. Nimam nič, nobenih namenov. Vaju sem skup vzela, sem zato, ker sem hotla, da sta skupi. Pa ti to dost ne pove. Če bi jaz hotla imeti Nikota, bi tebe tam pustila. Jo, kako jaz ne vem, kaj te punci špila v glavi, res. Mislim, halo, nisem zajkla, da bom hodila v zelje nekomu. Res, nisem. Jaz mislim, da je Barbi najbolj žal, da ni dala najomec gospoda. Ampak meni pa po eni strani všeč, da se ta klan začel kregati, ja, daj se razpadati. Bo, ja, in ona dva bo sta zgubila čez... Še Niko pa Maja sta med sabo tako, ne. Ja. Če imaj čajn, ko una dela z jem? Ja. Ko ona dela z njim, pa kam ga ona spravila sramoto, no pa prosim te, pa jed bi že dal neko... Danes me je pa res spomnila s tista frizuro, s pogledom, prav na ono, eno, veš, ona, iz, ki je bila v Sneguljčici, a kje, ona, veš, mačeha, hudobna, ja, ja, prav ja, tako ja, je, a ni tako je bila, ne vem, skrb gledala sem jo malo. Čist taka tako. Pusta, čist. Jaz ne vem, si lahko ljubosumna na ljudi? Pa na Nito si bila ljubosumna, pa name si ljubosumna. Ne moraš biti ljubosumna tok. Mi smo tukaj skupi, no, družina. Ne, so me delali drugi ljubosumne. Dobar, kaj sem pa jaz ne videla nikdar takših stvari, kako vidim od tebi. Pa jaz nimam do Nikota nič. Pohvalam ga, zdokaj je šel šivat, zdokaj sem gospoda in pohvalam. Če bi ti šivala, bi tudi tebe pohvalila. Maja, pretiravaš. Dobro, tako skoš, ja. Ja, ampak v tej situaciji pa lahko kjergakoli tlele na kmetiju vprašaš, resnično pretiravaš. Nič je nej tako, kaj je napravilo. Tisto pri koruzi je bilo resno za r***cijo, samo ne vem, kako si to imajo razlago. Ne vem, zako je nej te takoj to reklo. Če v tonu življa, te je resno z njo v nekoj fejsno robo. Ja, zakoj se pa te tako vlačiš otrok njega? Kdo se vlač, Maja, pa dobro? Ja, vrčila si, kaj je bilo, pa sem prišla dol po stupaj, pa si jem te v kopalnici okrog njega odla. Maja, sam tuk da razjasneva, jaz sem si šla not frizuro narest. Ja. Niko je pa v tistem pršo noter prd, cunek, ko sta jih imela tam noter v lavorju. In jaz sem bila tam in se niti pogovarjala nisva ja, velik. Ja, čila sem. Nisva se velik pogovarjala in jaz sem bila že v kopalnici, kaj Niko pršo in prosim, če nehaš. Ker sem slabo voljo tukaj delaš in to, kar ti delaš, je otročje obnašanje in če, ne vem, lepa... Ja, ti si pa vse najboljša, ko se ne, ti nisem. Na kmetiju ne, prideš, nisem. Pa se ti navčiš tolige voziti lupoto držati pa tako še stvari. Ja, sam tukaj pa sem norco delam. Pa te už ti meni gučalo, ko... Jaz se zelo norco te delam. Te ti pa res neko foli, če si samo sebe norco delaš. Ja, takšna sem. Ja, aj pa viden. Verjem, delam se dostkrat norca iz sebe, pa tam prebrnem, pa se smejem sama sebe, zato ker je meni to smešen. Sam misl, me pogruntali kak pa kaj, ko se nju, jaz se nju preveč pistim, preveč sem dober do nje. Franc me je za***o, ti nji samo kar peri cote, ti nji samo kar peri. In če boš to delala, Maja, ga boš zgubila. Ne smeš tega delati. Ti boš me včila, ko nemaš dečko, že ne vem koliko let. Pol leta. Ja, kako dobro si ga pomenila, ti pol leta. Ne, dve leti pa dva meseca, Maja. No, čestitam. Lep ti še kdo v življenju uspe. Svašta.
Samo mene je sam strah, da ga bo punca prepričala do tega, da reče, da sem ga jaz res osvajala. Kaj ga nisem. Jaz se sam bojim, da ona zdaj s tem obnašanjem želi, da Niko pač klone in reče, da sem ga jaz res osvajala in to pove na glas pred vsemi. Poizkus najti mir v hiši gospode se je izjalovil. Hlapci se brigajo zase. Tedenska naloga je namreč vse prej kot lahka. Drama očitno še dolgo ne bo dobila svojega epiloga. Povej mi, če ti dok molo pomeni. Ne, pomeni. Že meni kako krat je bilo, ko sem te pistila, pa si vedno prišel za mev. Ti za mev. Ko podjebavljaš, pa ko bi me bolj vničil. Ne. Pa isto tako, da je delaš ti. Ne. Ne, če bi ti imel meni, rad bi me branil. Če ne bi mi pa prav maj, odi v sobo, pa se pogučiva. Ne, pa ga da ti kaj povesi ti, ali pa odideš kraj, kako vedno. Ja, zato, ko bilo ko povedi, je najdobro. Ja. No, ja, ne delaj noma, tako še sramota. Ka noma? Ka sramota, ti si napravo. Pišti me, kaj idem domov, pa naj mi dajo kazen, kako še mi ščejo. Ne pošla domov. Ja pa bon. Maja, ne idi domov. Bon. Ne idi domov. Ja pa mo. Maja, ne idi domov. Ja, mo. Pa me pišti. Ja, Maja, prosim. Pišti me. Ne idi domov. Pišti me. Ja, jaz sem pač njene cota prav v kupalnice. Maja, neko je pač je prišlo za mene v kupalnico, pa je pravilo, ko se pod za njo ne postavim. Kako bom se te zdaj za njo postavil, če pa znam, ko ne dela prav, glede togo ljubosumijo, mi vas Barbaro vznavo, ko 100% niko je nemovo, nikoli svo, noč na pamet mi ne pride, ko bi kaj, ne vem, se zavedam, ko manj majo, pa to je to, ne vem. Bogi, Niko. Mm. Ne, tako ne. Maj se zelo smil. Maj se smil. Pa nič ni kriv, ne? Ne. Čist noč ni kriv tle, v tej situaciji, pa da pa še mene obtož. Mene boli, da se neke laži širijo, ko vem, jaz sem čista vest. Ja, glej, jaz tudi vem, da so to laži, ker vidim vse, pa vem, kaj se dogaja. Niko se vedno ne postavi zase, pusti Maj, da z njim ravna res grdo. To, kar sem jaz slišala iz kopalnice, to ne vem, no, punca se bo mogla umiriti, ker ga napada non-stop in dela s tem slabo vzdušje v celi hiši, res. Vsaka ti čas za to prenašaš. Noč nisi kriv. Nič nisi kriv ti. Vse sem jaz kriv. Nisi, Niko, noč. Nič nisi ti kriv. Samo še, da karkoli boš naredil, zdaj v tej fazi vse bo narobe. Meni je prej rekla, da ni jezna to k nami, kakor je jezna na te. A si nisi noč naredil. Vse skipar je že res malo smešno, ko se to resno ti z nama dogaja. Samo, ne vem, pa je mi težko, mi je fes, mi je težko. Ne vem, bom prvo, ko se je pobotovo, ko da se je vrjeli, pa... Ne. V solzah in ignoranci bosta Maja in Niko še enkrat več skušala priti do dna svojim ljubezenskim težavam. Me ubijameš. Stisnem te, zavijo, sam poveč iz levo ali z desno. Lejte, jaz stisnem. Ne, še toj. Prosim, ne bo jezno. Ne, ne bo. Sizem. Piš na tebi po njov, ko sta oba tako še v srče, ko... Pisti v primeri. Nikaj ga ne delam, ti jo pište. Bon jo pisti v primeri. Ja. Zdaj naprej, bon jo pisti v primeri. Sama sebi sem obljubila, ko se bom borila sama sev, ko ne mu pistila, ko bi me več niko po drugi nervirali, pa bom probala biti to, ko sem pa mu špilala svojo igro naprej. Joj, ko ti meni delaš, ej. To se lej samo človek izmešal. Maja, znaš, kako močno jaz zadržavljam sebe? Kao, prdnuti ti ja. Ne bom toga ti gučal. Zadržavljam sebe. Dan je mimo, pogovori pa trajajo in trajajo. To je zdaj že meni pač tako vse skupaj fejst smešno. Kako sem že večkrat pravo z mojo v Majo, vse rej sem do konca namre prijete, ko ono svoje trditev, mora biti pa tako tudi je.
ti koga se pozvim, ko da ti pomaga, pa ti razloži glede toga, če meni ne upoštevaš. Ja, doktora pozovi, ko da mi pomaga, za koji stil prizadete. Ko mi razloži, za koji ti pecaš Barbaro, ne? Ne pecanje, to ti je najjasno. Gej pecanje. Dobro, Maja, pecanje. Uprosti, to več zdaj ne delo. Ko vidim, ko drugače ne pridemo do konca. Ja. Maja, resno, bom se potrudil, ko to več ne da. Po... Boste videli. Nešen sranje. Tako je že preveliko sranje. Jaz sem ga skripski, ali oprosti? Ne, jaz sem krivko Barbaro. Ne, ti si nič ne kriv. Ne, jaz sem krivko Barbaro pecal, ne, resno. Ja, ne, gejo. Ne, pa jo pravim, pecanju, ko je zapeljujenju. Ko itok je popolno bobo. Itok je. Bole je glupo, bole se ti vide. To sem opazila, že ti divino ne znam samo zdaj tu. Zdaj pa vidim, kot ti neko je folij. Ja. Reku razrešivo. Boš videlo, je tam kdo ti povem, boš videlo. Ko bom videlo, no bom pa šel. Ko več ne da to, kako je bilo. Ja, še više, da ne. Nada, vrede? Pusti me. Odide v hišo. Ode. Ne vem, bom počakala vsaj zdaj večer, ko bom videla, či da se niko resno probu sploh spremeniti, pa či da je, ko je upoštevil to, ko se njemi pravila. Či ne bom probala še Barbari povedati, pa če ko me moti, pa ko naj se tudi ono malo brzo glede njega. Če pa ne, pa bom, ne vem, pistila vse skupaj najdela koščih.